Tomaž, tako radi govorimo o uspehih, dosežkih, jih postamo se posod, ko pride pa do neuspehov, opacov, pa kar malo poniknemo. A si imel ti kaj takih konkretnih neuspehov? Seveda. Mislim, to je nekaj posebno normalnega, oziroma še več. Vsi neuspehi, tako v poslovnem kot zasebnem življenju, sem v bistvu izoblikoval v osebo, katero sem danes. Ampak ni zanimivo, da vsi to na neki ravni vemo, kljub vsemu nas je pa strah tega, ne upamo se povedati. In včasih je dobro pogledati od neke slavne ljudi in videti, koliko neuspehov so imeli za sabo. Vsi zato, da par takih pogledamo. Dajmo. Eden verjetno najbolj znanih takšnih primerov je Thomas Edison. Njemu so učitelji rekli, da je preneumen, da bi karkoli razumel. In verjetno veš, da je ustvaril žarnico, ne? Ampak preden je ustvaril, imel pa več kot 9000 poskusov, komu ni uspelo. Ampak njegova mentaliteta pri ustvarjanju tega izdelka revolucionarnega je bila, da v bistvu ga je vsak spodletel po izkus približal do dejansko rešitve. Dobro. A veš, da Henry Ford, tudi zaradi njega imamo avtomobile v takoj splošni uporabi, prvi dve podjetji sta mu propadli, prednje osnovil Ford podjetje, kot ga mi poznamo. Zanimivo. Richard Branson. Okay. Lastnik Virgina je med drugim ustanovil tudi Virgin Cola in Virgin Vodko, ki sta la pač nasedla projekta, zve niste uspelo. V bistvu v svoji knjigi dejansko govori o tem, da je od 600 podjetij, ki jih je ustanovil, jih je več kot 200 propadlo. No. Kaj pa Colonel Sanders, Kentucky Fried Chicken? No, okay, on bi imel čez 1000 zavrnitev, prednje ena restauracija dejansko sprejela njegov recept peke piščanca. Sicer ne vem, kje je meja med strajnostjo pa neumnostjo, ampak on je rekel, vse sem upokojen, vse imam čas, evo, uspelo mu je. Res je. Marilyn Monroe, vemo, ne, lepotica. Nje so na prvih audicijah govorili, da je pač pregrda, da bi nastopala v filmu. No, ko smo že pri tem, kaj pa Elvis Presley? Ja. Nikol, v bistvu ste mali studio, je rekel, da si, ne, ti ne boš z glasbo nikamor prišel, kar od nekaj. Petra, veš, da sem jaz mečkam bolj za šport, ne? Itak. Lionel Messi, vsi vemo, kdo je Messi, ko je bil star 11 let, so ga izločili iz nogometnega moštva, ker so zdravniki ocenili, da ima premalo rastnega hormona, oziroma odkrili so napako pri rastnih hormonov in vplivali, da je bil manjši in bolj to kot svojih vrstnikov. Pa mu je uspelo. Ja, v bistvu Barcelona mu je plačala zdravljenje in vse ostale zgodovine. No, jaz sem pa v pisateljskih vodah. Dr. Seuss, en najbolj znanih svetovnih pisateljev z otroške knjige. Več kot 27 založniških hiš je zavrnilo njegovo knjigo, ali recimo Harry Potter. Bila zavrnjena več kot 19-krat prednje sprejela ena založniška hiša to knjigo. In je ustrajala. Ustrajala. Gledava še nekaj pogled, Apple, poznaš Apple, vse poznamo. Ma samo vrhunske in uspele produkte. Sigurno. Res. Pogledava sam nekaj njihovih neuspelih projektov. Ok, pa zaključva teh, se tega je še ogromno, tudi za vsakim vogalom v Sloveniji lahko najdemo, ne? Ježi. Ampak zaključva z eno čudovito mislijo Jordana. In sicer, on pravi tako, v svoji karieri sem zgrešil več kot 9000 metov na koš. Izgubil sem skoraj 300 tekem. 26-krat so mi zaupali odločilni zmagoviti met in sem zgrešil. Grešil in zgubljal sem znova in znova in prav zato sem uspel. Ja. Čak, zakaj mi ga že kažemo ti pacene uspehe? Ja, ravno zaradi tega, da pokaževa, da je v bistvu čist normalno, ko greš po neki podjetniški poti, da imaš tudi neuspehe. Tukaj sva prej rekla, ravno ti neuspehi so v bistvu glavni in sestavni del uspeha. Zaradi tega si dejansko lahko boljši od ostalih. Je pa fino, ko padeš, da se preveč ne razbiješ. Veš, da je zanimivo v športu. Nas pri odbojki smo vedno rekli, da ne treniramo, da nikoli ne pademo. Ampak treniramo, kako pravilno past, da se hiter pobereš, s čim manj posledicami. Ampak kljub temu vsi smo vedeli, da padci pa bodo. In tega se ne bati, tega se ne toliko izogiba, da bi postali pasivni.